Dobar dan, sreda je danes, zadnje v tem mestu 29.3. smo in v studiu gostim zdaj tri amigose. Klemen Bučan, Martina Ipša in Željkič. Živjo vsem. Živjo. Imate novo predstavo, ki se imenuje kako? Navšvarjev, neprilagojeni. Neprilagojeni, predstava, ok. In pravite, da prihajate nekako z treh različnih nacionalnosti, ne? Martina, ti predstavljaš Hrvaško, to nisem vedel. Moji starši so iz Hrvaške, sem tudi tam rojena, no. Jaz sem Bosanc, ja? Rojen v Sloveniji, ja? Ki je v 90-ih kar nekaj zvedel, da je Srb. Vidiš, to je pa grozen, ne? To je spoznanje. Nikjer, in imamo seveda na drugi strani še Klemna Bučana, ki pa pravi, da prihaja iz albansko govorečega dela Slovenije, torej iz Kranja, ne? Ja, ne, ampak ja. Realno sem pol Britov, pol Šenčur, ne? Jaz dan Kranj, zato ko nobene vek. Jaz te štejem zdaj pod Albanijo, to, kar si enkrat rekel in to pač tako je. Radio 1.